Evo, če se vrnemo še malo k šovu, gostilna, ne? Zdaj, ko je vse končano, kakšne so reakcije na ulici, vas ljudje spoznajo? Na ulici je ful tako, ljudje te prepoznajo, te vse poznajo in zelo čudno občutek je, ker vsi se vejo o tebi, ti ne veš, v ljudeh, ki jih srečaš, noč ne veš in je zanimiv pogovor teče. Tudi kakšna negativna izkušnja mogoče? Ne, že enkrat nisem menih negativnih, ker vse sam pozitivno, vsak ti da roko, te pohvali in čestitav za obeležbo. Mislim, da je sam pozitivno, negativno. Kdo je bil vaš favorit? Ja, zdaj na koncu, ne, pač, ker nisem prišel v finale, sem za domača navijal, ker je res največ pokazal in mislim, da si zaslužil. Ok, imate mogoče kakšen nasvet za njega, zdaj, ko je zmagal v šovu? Okay. Zmažen so, da je včeraj skupaj, tako da sem mu dal par nasvetov, ampak bolje medijsko bo lahko sam rečem, da vse najboljše. Ok, menite, da ste si vi, glede na vse svoje delo, zaslužili finale? Da ste prehitro izpadli? Pač, malo je grenkega okusa, ker nisem bil v finalu. Mislim, da bi lahko bil v finalu. Tudi pokazal sem, da znam kukati in pač ljudje so se drugače odločili, nimaš kaj. Sprejel sem to odločitev, da gremo naprej.